Kaj pa pravzaprav dela prometni policist? Prometni policisti nadzorujemo promet, obravnavamo prometne nesreče, ki se zgodijo na cestah, pa ugotavljamo prekrške v cestnem prometu. Kako vas ločimo od drugih policistov? Ker delamo v prometu, moramo biti vidni, zato vedno nosimo take rumene jakne. Poleti nosimo rumene rotencne majice, ostali policisti pa si nadanejo samo brez rokavnih gor, kadar delajo na cesto, recimo urejajo promet v križišču. Imamo tudi drugačno opremo, te hitrejši vozila, ki jih vidite na cesti, to so naša. Kaj pa, če vas kdo v prometu ne vidi in vas ne upošteva? Tudi to se lahko zgodi, zato imamo pa na vozilu modre luči, lahko uporabljamo, ki jih prižgemo, da smo bolj vidni, a ne. Imamo tudi sireno, pa tako močno hupo, kot tornjaki, pa tudi tablo, katera se dvigne in gor izpišemo že nekatera sporočila. Zdaj sva vklopila, da se izpiše, stop, vozite za menoj. Tisti voznik, ki vozi za nami, vidi tak napis, mora voziti za nam, da ga ostavimo potem na primer na mesto. Imamo še druge napise, kot so vozite previdno, zaprta cesta, potem so še v drugih jezikih še italijanščini, nemščini in angleščini. Katere napake pa ljudje najpogosteje naredijo v prometu? Najpogostejši prekršek je danes verjetno uporaba mobilnega telefona med vožnjo, prevelika hitrost, neuporaba varnostnega pasu. Kaj pa otroci? Otroci sami ne morejo storiti prekrška. Ne? Za dejanja otrok so odgovorni starši. Starši so tisti, ki morajo poskrbeti, da otrok ne bo storil česa narobe. Se pravi, recimo, da ne bi bil pripet ali pa da ne bi stekel čez cesto, tam, kjer ni dovoljeno. Kaj pa te otroški sedeži? Do kdaj moramo sedeti na njih? Otrok mora uporabljati pripomočke, kot so jahač ali otroški sedež, do višine 140 cm, oziroma ni mu potrebno več uporabljati, če je pojedel dovolj špinače, da je teži od 36 kg. Draga filipsologa, eno presenečenje imam za vaju, pa me zanima, če poznata tole. To je en daljinc. Ne, sam ni daljinc. To je alkotest. S tem mi preverjamo pri voznikih, če so kaj popili pred vožnjo, oziroma če niso morda prepili preveč. Pričvrstim. Potem snamem dol in potem piheta. Ok, v redu je bilo. Pihaš z eno sapo. Krše. Oba dva lahko vozita, oziroma se vozita v avto na zadnjem sedežu, pa gremo. Kakšno opremo imate v avtomobilu? To najbolj, da vam kar pokažem. Meter, tukaj imamo tale nož, potem razne zvijače, razne dokumente, ki so malo posebni, pa jih nimamo pri sebi, šablono, da se pravi zvozili, za potem skico narisati. Kdaj pa uporabite tale trak? Ta trak lahko uporabljamo vsi policisti, ne samo prometni policisti. To je, kadar moramo določeno območje zapreti ali zavarovati, ga navežemo in to morajo potem občani, ne samo vozniki, se pravi vsi občani morajo vedeti, da mimo tega traku ne smejo. Kaj pa, kako ga ustavite? Voznik mora imeti vedno pri sebi vozniško dovoljenje in prometno dovoljenje. Če pa nima, imamo pa računalnik oziroma prenosno tablico. Vi tukaj vtipkate podatke od voznika in ugotovite, kdo je. Točno tako. In poglej, tukaj, če klikneš, vidiš še celo njegovo sliko, ki je v tem dokumentu, v tem primeru v vozniškem dovoljenju. Včasih v križišču vidim policista, pa še semafor dela. Zakaj je tako? Znaki policista so nad semaforjem in prometnimi znaki. Se pravi, če vam policist reče, da lahko zapeljete rdečo luč, lahko zapeljete. Takrat je njegova odgovornost, da poskrbi, da vi zapeljete rdečo luč. Včasih pa res vidite, da je policist v križišču, čeprav semafor pravilno deluje. A ne? Takrat mi temu rečemo, da policist asistira semaforju. Kakšne znake pa uporabljate za usmerjanje prometa? Če vidiš mene od spreda ali od zadaj, se pravi, imaš zaprto pot. Te vozila, ki vozijo takole mimo, ki vozijo v tej smeri, lahko vozijo skozi križišče. A ne? Potem pa, recimo, če se postavim takole, je enako, kot če samo stojim. A ne? Potem pa dvignem roko ali pa zažvižgam, dvignem roko, to pomeni, da bom se spremenil kot rumena luč, a ne? In potem se obrnem in prostim to pot. Zapnemo in Žana te bo mogla obogat. Tako, prav. Žana na svoje mesto, midva se bo postavila v križišče, pa tle prišla v križišče, pride v križišče, se tako postavijo in zdaj Žana, če naja gleda, a ne, naja gleda spredaj, se pravo mora stati. Dvigneš desno roko, se obrne za 90 stopinj v levo,
Stegneš obe roke in spustiš žano mimo skozi svoje križišče.